Dragi gledalci, danes nas je ponovno prišel obiskat sem v studio slovenski pesnik Ciril Zlobec. Dobro večer. Dobro večer, gospod Zlobec. Vsem, ki ste doma in v ekrane. Ja, no, vendar gospod Zlobec nam danes ne bo prebiral iz pesmi, svojih pesmi, iz zadnje pesniške zbirke Krompir in zelje. Bi rekel rajši Krompir in zelje, ki je bolj kraške povdar. Bolj kraško, ja. Vendar je prišel sem, da bi nam povedal nekaj priložnostnih besed o Prešernu in seveda o njegovem pesniškem delu. Torej, gospod Zlobec, izvolite. Torej, bi bilo verjetno prebanalno reči, da občudujem Prešerna in bi bilo tudi, bi rekel, prebanalno povedati, da se ga spominjamo samo v teh dneh, ko se spominjamo na žalost njegove prerane smrte. Jaz sem pa o Prešerni vedno razmišljal kot o živem človeke in bi rekel počasi se spravlja na delo, da bi napisal nek njegov nov življenjepis, bi rekel življenjepis, živ življenjepis o stvareh, ki so nam manj znane in nam približavajo ali približujejo človeka, kakor Prešerna, bi rekel, prej kakor človeka, Prešerna, človek prej kot Prešerna, razumem, človeka. Razumem, tako ja. Nekako. Ja. Dobro, gospod Zlobec, pa prosim. Kaj ste, bi rekel, novega ugotovili pri tem našem pesniku? Torej, jaz sem šel iskavati ali iskati pričevanja o tem, kako je Prešeren živel svoje življenje in recimo se mi je postavljal vprašanje, kakšen je mogel biti v svojme čase Prešeren kukar advokat. Zato, ker večkrat pozabimo, da za se preživljati, on je bil pomeštirje, človek je rekel advokat. In on je sigurno bil ta največji pesnik, ima sigurno ta najslabši advokat, kar smo jih kdaj imeli. Razumem. To mi je žal povedati, ma je tako. Tako je tudi, bi rekel, razmišljal takratni znani pravnik v Kranju, dr. Engelbert Steiner, pre katerme je Prešeren delal. Zdaj je prišlo tako, da povem dogodek, da je Prešeren napisal eno tožbo proti takratnemu škofu Wolfu. Ne? Se misli, da pisati proti škofu je takrat. Malo riskantno. Še danes, če pišeš proti cerkvi, je hudič. In tako si je sigurno Prešeren zapravil dobro ime, odvetniška pisarna in samega sebe. Ne? Engelbert Steiner je bil besen. Ne? Dobro, gospod Zlobec, pa zakaj je Prešeren sploh tožil tega velikega prelata? Torej, pravzaprav je Prešeren branil v tožbi mladega kmeta, ki je parkiral svoj vus ali voz z volovsko vprego pred hišo od škofa. Ja. Kljub teme, da je bilo tam napisano na portuni, na velik napis Passus Carabilis, pa latinsko, ki je bo škof, ali pa naše prepovedano parkiranje. In kmet je vseh parkiral vale pred njihovo, bi rekel, škofijo. Jasno je, da je Prešeren zgrabil prav pred tožbo in je tudi pole zgrabil tožbo in službo vseh krati. Je pa, rekel, maščevanje, napisal za to znano krilatico poetsko, ki se je glasila takole. Zapustil boš ti svoje zlate, pripravljena je jama zate, odločen tam od jalove debele, sam ležal bodeš brez škofele. Eko. Torej, če prav razumem, gospod Zlobec, vi povezujete ta znani vers s tem dogodkom. Zagurno, prav tako bi rekel, kot lahko povezujem njegovo pesen Nova pizzerija. Kako? Nova pizzerija. Vi mislite na novo pisarijo, ne? Sigurno, da mislim na novo pisarijo. Sem naredil samo en malo bolj komičen, da vtip. Torej, njegov znani vers
ali prav se piše kaša ali kaša, je nastal zaradi hipersenzibilnosti na slovenski jezik, ki je Prešerna spravljal v konfliktne situacije z učiteljem, ki je ostajal uklenjen v zastarele sheme mojstra pesniškega tiča. Mislite na kiča, ne? Ja, se naredil spet handel tip, če pa sa, pa sa. Ste duhovit, torej, gospod Zloves. Se z Janšo sem bil bolj duhovit. Torej, pesniškega kiča, mojstra, ki se je klical Jovan Vesel Koseski. No, in tako je v šoli, ko je bil Prešeren še mejhen, učitelj maltratiral Prešerna in ga je sprašaval, če se piše kaša, se z š ali se z š. In Prešeren je rekel, da se z š. Ma učitelj mu je odgovoril, bi rekel, s tem bi rekel š ali se z unim š. In Prešeren je rekel, da če damo zraven ača, iča, uha, on, ovka in druge pritikline, to trdno skupaj zvari in zlati vek zdaj muzan kranskim pride. In sigurno se je tudi tle zameril učiteljni do konca svojih dni. No, gospod Zloves, moram priznati, da tudi sam v šoli nisem nikoli razumel, kaj je s tem problemom okrog kaše, ki se ne piše kaša, ampak se piše kaša. Ja. Ampak vi, to me zanima, kako ste razrešili ta problem, to dilemo o kaši, ki se ne piše kaša, ampak se piše kaša, torej kako? Torej, moramo uradno nastopiti ta moment, zato kar v imeni pen kluba, sekcija Kras, odbor Ponikve, je zjavljen slovesno, je noviteta tudi tu, da se ne reče in se napiše niti kaša in niti kaša, ma se reče minještra. Še boljše, jod.